Z vami sem Saša Javorič. Danes je z nami gospod Martin Gornjec, vodja informacijske tehnologije v podjetju BSH Hišni aparati iz Nazarij. Pozdravljeni, gospod Gornjec. Pozdravljeni. Najprej bi prosila za par informacij, da predstavite vaše podjetje. Podjetje BSH je bilo ustanovljeno leta 1967 kot joint venture podjetij Siemens AG in Robert Bosch. Pač ti dve podjetji sta se takrat odločili, da ne bosta konkurirali eno drugi na področju hišnih aparatov in sta ustanovili eno podjetje in to takrat se podjetje širi po Evropi in po svetu, večji del s kupovanjem drugih podjetij. Na tak način se je pač podjetju tudi pridružila naša lokacija in sicer leta 1993. Podjetju se proizvajajo pač hišni aparati, to pomeni gospodinski aparati, hladilniki, pralni stroji, sušilni stroji, pečice, nape. Na naši lokaciji delamo male gospodinske aparate, torej mikserje, blenderje, kuhalnike, palične mešalnike, kuhinjske aparate, razno razne kofej automate. To meni vse aparate, ki jih lahko postavite na mizo. Nekoč smo delali tudi sesavce, pa smo proizvodno bolj pristavili na Kitajsko. Če prav razumem, gre za klasično proizvodnjo električnih aparatov. Kaj bi rekli, kakšna je specifika vaše panoge? Naša panoga glede proizvodne ni tak nič veliko posebnega. Proti pričakovanjem je v naši proizvodni zelo veliko ročnega dela. To pomeni, da se aparati sestavljajo predvsem ročno, ni neke robotizacije. Neka posebnost naši tovarni je, da recimo gremo stran od klasične uporabe tekočih trakov in uporabljamo pač zelo preproste vozičke, ki se ročno prestavljajo od delovnega mesta do delovnega mesta. Pač take linije so bolj fleksibilne, ker če imaš linijo tekočih trakov, ko je predvidena za 20 zaposlenih, mora na tistih linijah delati 20 zaposlenih. Če pa imaš vozičke, se pač tisti ročno prestavljajo in je na tisti liniji lahko tudi recimo 10 ali pa 15 zaposlenih, linija sicer dela počasnej, je pa uporabna. Medtem ko linija s tekočim trakom z manjšim številom zaposlenih sploh ne dela. Kakšna je pa stopnja informatizacije v podjetju? Nasploh bi rekel, da je kar visoka.